Okoli 10 milijonov evrov bo dobila leto študentska organizacija Slovenije, od tega Ljubljanska nekaj manj kot 4 milijone evrov. Ogromno denarja, ključno vprašanje pa je, kam gre ta denar in kaj imajo od tega študenti. Zakaj ponekod, na primer pri radiju Študent, stiskajo, tako da komaj preživijo, po drugi strani pa sklepajo pogodbe z zunanjimi sodelavci za 10 tisoč evrov. Pomembna bi bila večja preglednost. Bo z novim vodstvom bolje, na čelu krovne organizacije zdaj študentka, ki je pred časom celo doživela spolno nadlegovanje kolegov študentskih funkcionarjev. Brigita Potočnik. Fizioterapija, avtošola, brivec, pizzerija, kozmetični salon, valdorski vrtec. Najemniki v prostorih študentske organizacije Univerze v Ljubljani. Študenti res to potrebujejo. Je to poslanstvo študentske organizacije. Zdaj v preteklosti so nam očitali, da na trgu ne pridobimo dobenih sredstev. Bolj ali manj ista imena, ki že leta vlečejo poteze, predvsem poslovne. Mi ne vemo dejansko, kam gre ta denar. Mi nimamo točnih podatkov, niti komu dajo, niti kaj dajajo. Posli z nekdanjimi študentskimi funkcionarji. Profit, ki naj bi ga šel ustvaril, no, ne gre nazaj študentom. Ampak se velikrat steka raznim povezanim osebam oziroma bivšim funkcionarjem. Bi bil čas, da se študentske organizacije začnejo ukvarjati s tem, kar bi moralo biti njihovo poslanstvo? Na politiki je, da se odloči. 9,9 milijona evrov je lani od države dobila študentska organizacija Slovenije. Letos še več, 10,5 milijona. Od tega denarja pa tudi tokrat največ pričakuje študentska organizacija Univerze v Ljubljani. Skoraj 3,7 milijona. Študentski kampus je projekt, v katerega je šlo največ študentskega denarja šel v Ljubljani. Od leta 2014 približno 4,5 milijona evrov. Direktor kampusa je Alen Nikola Rajković, nekoč študentski poslanec in študentski minister. To imenujemo Velika ploščad. Imamo dve ploščadi. To je Velika ploščad, tukaj so tudi potem koncerti. V tej stavbi noter so WC-ji za prireditveni. Potem sta dve garderobi. Ta garderoba je v bistvu za najeme. Ko so piknik prostori, se pravi piknik prostor je tukaj odzadi, je žar, pa voda, pa vse. Veliko ploščad je mogoče po ceniku kampusa najeti za 1200 evrov na dan. Malo naprej ima najet prostor zasebna avtošola, včasih je bila v njem zavarovalnica. Še vedno je v kampusu najemnik, ki ima pizzerijo, prihaja pa tudi novi. Tukaj se pa pač na novo odpira, z junijem naj bi bila otvoritev. Bo pač brivec oziroma barbershop, ker je popularno zdaj to pri mladih. Večina ljudi hodijo zdaj k brivcem. Najeti je mogoče tudi druge prostore. Zelena in modra čitalnica staneta na dan 260 evrov z DDV. Učilnice od 10 do 16 evrov na uro. Lani so imeli v kampusu pouk učenci osnovne šole Trnovo, predlani učenci osnovne šole Fužine. To je bilo v času prenove osnovnih šol v Ljubljani. Še vedno sta najemnici v kampu dve fakulteti. Da smo mogli v letošnjem letu na novo narediti tudi neko dvorano. Pri nas gostuje ta univerza na Primorskem z fakulteto za turistiko in univerza v Mariboru z fakulteto za turizem. In še nekaj, kar bo izključno za študente. V teh podstrešnih prostorih pa pride v bistvu ta coworking prostor za te mlade, ki vstopajo na trg dela in študente, ki v bistvu že delajo nekaj v študiju. Namesto študentom je kampus namenjen predvsem ustvarjanju profita. Kritična opozicijska študentska poslanka Veronika Tržan. Točnih podatkov znotraj teh zavodov, kamor oni premikajo denar, ne poznamo situacije. Lani je kampus odšel v Ljubljani dobil 481 tisoč evrov, letos 445 tisoč. Ob tem dobi denar tudi od najemnin in storitev. V letu 2021 smo v bistvu mi nekih dobrih 130 tisoč evrov recimo naredili na trgu. Lansko leto smo naredili, mislim, na dobrih 14-13 tisoč evrov plusa. Glede denarja pa je bilo veliko vprašanj, predvsem v letu 2020. Kampus je za to leto dobil skoraj 500 tisoč evrov, a večina, kar 80% načrtovanih dogodkov v kampusu, je bilo zaradi COVID-19 preklicanih. Kam je šel ta denar? Vse večina denarja, ko ga mi dobimo, ne dobimo za dogodke, za organizacijo dogodkov. Mi večina denarja, ko ga dobimo, ga porabimo v bistvu za samo delovanje. Tukaj na kampusu je 5000 kvadratnih metrov prostorov, že sam stroški za
vzdrževanjem pa upravljanjem vsega tega so ogromni. Direktor Rajković pravi, da so vse kritike na račun njihovega dela neupravičene, saj v normalnih razmerah organizirajo številne kulturne, športne in izobraževalne dogodke. In to brezplačno oziroma za simbolično vstopnino. Neracionalno zapravljanje denarja, afere, spomnimo, pred leti je po Škisovi tržnici neznano kam poniknilo okoli 70 000 evrov, pa stroški za pravna, finančna svetovanja. To je pogodba, ki jo je šel v Ljubljani sklenil z odvetniško družbo Grešak. Za pravno svetovanje ji plačuje 100 evrov na uro oziroma 122 evrov na uro z DDV. Leta 2020 je bilo denimo tej odvetniški družbi nakazanih skoraj 73 000 evrov. Od oktobra 2016 do prejšnjega meseca pa slabih 314 000. Pa finančno in drugo svetovanje. Andrej Bole je kot zunani svetovalec dobil 40 evrov na uro. Bole, nekoč tudi študentski funkcionar, je danes prokurist šov. Iz javno dostopnih podatkov je razvidno, da je ljubljanski šov nazadnje posloval z njegovim podjetjem leta 2020. V 5 letih je dobil Bole skoraj 160 000 evrov. Ena izmed najbolj bizarnih poslovnih navez je pa verjetno poslovanje z Etekto. To je neka družba, gradbeno podjetje, no, ki ga je ustanovil Jernej Neubauer, bivši pomočnik predsedstva ŠOU v Ljubljani, zdaj trenutno ga pa vod bivši podpredsednik Mariborske študentske organizacije Damo Račič. No in to podjetje je bilo v bistvu glavni gradbinec vrtca v prostorih ŠOU na Vojkovi 63, kar je v bistvu v celoti financiral ŠOU v Ljubljani. Veliko denarja, ki ga ŠOU dobi, porabi tudi za svoje delovanje. Andrej Klasinc, ki sicer ni študentski funkcionar, je na mestu direktorja že tretji mandat. Kot že večkrat doslej je tudi tokrat zaradi zasedenosti pogovor z nami zavrnil. Preden je bil sprejet zakon o skupnosti študentov, to je do jeseni 2019, je imel Klasinc 5220 evrov bruto plače. Danes je njegova plača dvakratnik povprečne bruto plače. Vaša plača je skrivnost? Ne, moja plača ni skrivnost. Jaz sem rekel, da moja plača preniska, glede na to, kakšno odgovornost nosim. Moja plača je določena z zakonom o skupnosti študentov na dvakratnik povprečne slovenske bruto plače. Moja je malo nižja, 1,75-kratnik te povprečne bruto plače. Za prejšnji mesec je to bilo 2070 evrov neto, to je malo več kot 3300 evrov bruto. Za zaposlene naj bi šlo v letošnjem letu skoraj 280 tisoč evrov, za predsedstvo 236 tisoč, za študentski zbor, in sicer za sejnine, honorarje in ostalo, pa 80 tisoč evrov, skupaj skoraj 600 tisoč evrov. Predsednik ŠOU v Ljubljani je Klemen Petek. Izpostavlja transparentnost poslovanja študentske organizacije. Čudijo ga kritike, da se ŠOU bolj kot študenti ukvarja s posli. Še vedno delamo v prid študentov. Na zadnje smo v preteklem mesecu oziroma pretekli 2 mesecih skozi vlado spravili tudi zakon za urejanje položaja študentom, kjer študentom letno prinese več kot 40 milijonov dodatnih sredstev, večje štipendije, večje subvencioniranje prehrane. A glede transparentnosti veliko pove naslednji primer. Živa Šketa je kot novinarka Radija Študent lani februarja ŠOU zaprosila za dokumente, pogodbe z zunanjimi sodelavci pa finančna poročila. A da jih je dobila, je trajalo več kot leto dni. Argumenta prvi je bil pač, da oni sploh niso zavezani za posredovati informacije kot oseba javnega prava. Njihov drug argument je bil pa v bistvu, da bodo potem novinari Radija Študent te informacije, ki jih bojo oni nam posredovali v dokumentih, uporabili za ustvarjanje slabe podobe ŠOU v javnosti, za uničevanje ugleda ŠOU. Posredovati je morala informacijska pooblaščenka, tudi upravna inšpekcija. Šele potem je ŠOU popustil, čeprav je bilo od samega začetka jasno. So zavezanci po zakonu o dostopu do informacij javnega značaja, ker so pač pravna oseba javnega prava. Trenutno ima informacijska pooblaščenka odprt en primer. Ali Ljubljanska študentska organizacija izstopa v primerjavi z ostalimi? Ja, izstopa. Od leta 2019, ko je prišlo do te spremembe zakona, z drugimi študentskimi organizacijami v resnici več nimamo težav. Torej, vse pritožbe, s katerimi smo se srečali po tem datumu, se nanašajo na študentsko organizacijo Univerze v Ljubljani. Radio Študent je med najbolj kritičnimi do dela vodstva ŠOU. Posledica tega pa je prepričana direktorica Radija Študent, Ana Kandare, zniževanje sredstev.
težave, ki trajajo že dobro desetletje, bi rekla, so upadajo z zmago skupine povezanih na študentskih volitvah, so upadajo tudi z prihodom Andreja Klasinca na šov. Imajo pa težave tudi opozicijski študentski poslanci. Trenutno imamo zelo probleme, ker probamo prije do zapisnikov vsej predsedstva. Ampak tudi jaz recimo, ker sem formular oddajala za samo zapis, da bi dobila zapisnike, sem mogla jaz podpisati, da ne bom s temi podatki delala slabega ugleda študentske organizacije. V času Tomaža Vesela, ki se mu izteka mandat predsednika Računskega sodišča, je Računsko sodišče opravila vsaj 3 revizije študentske organizacije. Cel čas so seveda bili vprašljivi prejemki, funkcionarjev, ne nazadnje skrb za funkcionarje namesto za študente. Ker so študentske organizacije neke vrste dvoživke z vidika organiziranja oseb javnega prava, pa je vzvodov, ki jih ima Računsko sodišče, relativno malo. Velik problem je recimo, kako neposredno financirajo zavode, ki jih sami ustanavljajo. Na nek način izvajajo transferje. Bili smo uspešni pri regulativi samega poslovanja, moram pa reči, da verjetno smo bili neuspešni pri tem, da bi kljub temu, da nimamo toliko pristojnosti, posegli v njihov premislek o tem, zakaj oni so. Jernej Meden je študent filozofije. Zaveda se, da je tudi od njega odvisno, koliko denarja bo dobila študentska organizacija. Jaz in vsi študenti, ki delamo na študentsko napotnico, pravzaprav v večini financiramo študentske organizacije. Kam pa ta denar gre, pa veliko krat ostane neraziskano, oziroma s tem denarjem v bistvu odloča ena peščica študentskih funkcionarjev. Ki jih tudi izvolile peščica študentov. Volilna udeležba na študentskih volitvah je približno 4-odstotna. Zakaj je tako nizka? Ker nekaterih zaradi zahtevnega študija morda to ne zanima. Morda tudi zato, ker tega, kdaj so volitve, niti ne vedo. Ne promovira se, da so volitve, ne promovira se študenci, in ti si lahko kot študent rataš poslanja študentskemu zboru. Veliko pa se je v preteklosti govorilo tudi o ozadju študentskih volitev. V oddaji Preverjeno smo pred leti objavili ekskluzivne posnetke dogajanja na Ljubljanski filozofski fakulteti. 5 študentk, ki so na dan volitev nagovarjale študente, da bi glasovali zanje, je doživelo nadlegovanje. Tudi Marika Gruber. Od povabil celo v skupne prostore na WC-ju, od povabil na kavo, jaz sem sama prejela najmanj 10 takih povabil. Poskusi tega, da bi te prijeli za zadnico ali za boke, ampak smo se v vseh teh primerih punce umaknile, odskočile. Letos februarja je Marika Gruber postala predsednica študentske organizacije Slovenije. Rok Petrič, ki so ga takrat dekleta prijavila zaradi spolnega nadlegovanja in ga tudi vidimo na takratnih posnetkih, pa je od februarja generalni sekretar študentske organizacije Slovenije. Se vam je za tiste dogodke kdaj upravičil? Neformalno, ja. Si seveda ne bi želela, da kdorkoli gre čez to izkušnjo, ampak tam se mi zdi, da je bila nekako postavljena meja. Smo s tem našim zoprostavljanjem dosegle, da teh praks več ni. In se mi zdi dobro, da so študentske organizacije tukaj napredovale in da se zavedamo nekih etičnih načel, po katerih moramo delovati. Te dni je vodstvo ŠOU Ljubljani, ki ima prostore v kampusu, obiskalo Računsko sodišče. Kot pričakuje Vesel, naj bi revizija odgovorila na več vprašanj in morda jasneje je določila status študentskih organizacij. Natančno določiti vprašanje, koliko lahko opravlja gospodarsko dejavnost, ali lahko ustanavljajo zavode, ali lahko ustanavljajo druge osebe javnega prava in na ta način prenašajo svoje sredstva. Predvsem pa bi bilo treba v prihodnje točno določiti, je prepričan Vesel, kaj je poslanstvo študentskih organizacij in komu so odgovorne. Seveda, sprememba predpisov je vedno rešitev. Morda pa se bo tega vprašanja, vendarle odločneje kot prejšnje, lotila nova vlada.